Spoštovane dame, cenjeni gospodje, lepo pozdravljeni. Volilna soočanja na BKTV in sicer govorimo o drugi skupini za volilno enoto 7. Najprej mogoče povem pravila, ki bodo veljala, preden predstavim seveda, kdo so gostje, in sicer kratko jedrnato, minuta za odgovor, 30 sekund replika in pa možnost 2 replik v krogu. Sicer pa imamo v studio iz Nove Slovenije krščanskih demokratov gospod Bernard Memon, potem iz stranke Alenke Bratušek Slavko Šterman, iz Demokratične stranke upokojencev Slovenije Uroš Prikl, iz stranke Modernega centra Jasna Murgel, iz Levice Franc Trček, iz Slovenske demokratske stranke Dejan Kalo in pa iz stranke Dobra država Gregor Ficko. Dobro večer vse skupaj. Prvo vprašanje, kratko, jedrnato. DDV je še vedno 22%. 1. julija 2013 smo ga uvedli. Da se spomnimo, uvedle so ga seveda torej stranke Alenke Bratušek, SD, Državljanska lista in pa Desus. Gospod Memon, zakaj še vedno plačujemo? Kaj menite? Ja, hvala za vprašanje. Bilo je rečeno, da ko se je povišan DDV uveljavljal, da bo to začasni ukrep. Mene žalosti, da zdaj, ko smo v konjunkturi, da je to še vedno začasni ukrep. Se pravi, še vedno traja in dejansko isto kot pri ZUJF-u, če se spomnite, desno-sredinska vlada je vpeljala ZUJF takrat, ko so bili relativno težki časi in je bilo nekako obljubljeno, da bo takrat, ko bomo presegli 2% gospodarsko rast, da se bo dejansko ta ZUJF ukinil. Vlade, ki so prihajale za nami, tega ZUJF-a niso ukinile, se pravi, podaljševale so rok. Mi smo pa dali zavezo, da dejansko pri tej gospodarski rasti je ključno, da tudi ZUJF ukrepe začnemo zmanjševati. In mene žalosti, ker s tem DDV-jem pravzaprav obremenjujemo naše gospodarstvo, ki bi moralo biti konkurenčno. Res je, da vam bodo na vladi rekli, da smo nekje na sredini glede DDV-ja, ampak vseeno mislim, da mi šele dohitevamo razviti svet, razviti del Evropske unije in bi morali to konkurenčnost bolj objektivno vzpostaviti. Ja, stranka Alenke Bratušek je takrat uveljavila 22% DDV kot začasni ukrep. Zdaj ste še vedno v parlamentu, pa niste predlagali, zdaj pa bi bilo dovolj. Ja, pretekla vlada ga je zakonom kot stalni DDV uveljavila. Zdaj, če so že to naredili, potem bi lahko na nekem drugem segmentu ne vem, ali pri dohodnini recimo zmanjšali dohodnino za isto vrednost. To je to. Predlagali niste. Desus prav tako ni predlagal tega. Tudi je ne bi predlagali. Ne? Gospod Prikl, Desus prav tako tega ni predlagal, da bi zdaj šli na nižji DDV. Toliko državljani vsi to plačujemo, ne? Plačujemo. Glede, jaz osebno bi si želel, da so vsi davki čim nižji. Kolikor se le da imeti nizke davke, tako davek na dobiček, pa davek na dodano vrednost, pa davek od premoženja, da ne naštevam vseh davkov. Po drugi strani bi pa seveda si mi želeli, da smo socialna država v pravem pomenu besede in da damo tudi za tiste ranljive ciljne skupine kar največ socialnih, družinskih in ostalih seveda transferov. Ampak tudi na kruh je iz 8 na 9% šlo. Ja, da zaključim, seveda pa je nemogoče, da davke nižaš ali pa jih celo ukinjaš, dobro, nižaš, po drugi strani pa da ljudem, ki mi je bilo tudi v preteklosti nekatere pravice, ne bom rekel odvzete ali pa vsaj zamrznjene, pa je tudi prav, da jim nekaj daš. In zelo enostavna, proračunska logika je taka, da seveda moraš nekaj pobrati, da lahko potem nekaj razdeliš tistim, ki so te pomoči potrebni. Bi pa takoj podpisal, da davek znižamo, ampak da se pri tem zagotovi 100% učinkovito pobiranje vseh davkov in vseh prispevkov na trgu. Verjetno to ne bo tako hitro mogoče, čim pa bomo našli kakšno luknjo in kakšno možnost za nižanje kakršnega koli davka, bomo pa seveda takoj za. Gospod Murgel, gremo po poti Hrvaške, bomo 25% DDV dočakali, glede na to, da se za stalnega bili v stranke Modernega centra? Tega ne bo, zato se ne bomo zauzemali. Vsekakor je treba pri davčni politiki in tudi pri DDV-ju pogledati, kakšna je finančna slika države.
In, pravimo, tudi, da je dobra, ne? Tako smo slišali vašega premijera. Ja, seveda. In vedno je treba seveda misliti tudi na to, kakšna je stabilnost finančna v državi in pri tem oceniti, ali je možno znižanje ali ne. Mi smo predlagali in dosegli znižanje dohodninske stopnje za 3. dohodninski razred. Bomo se pa v prihodnje zauzemali za to, da se spet uvede davčna olajšava, recimo do 5%. Znižanje DDV-ja ne? Ne, za znižanje DDV-ja ne. Odvisno pa tudi, ali bo to omogočalo tudi stanje proračuna v državi. Za davčno olajšavo, kot pravim, se bomo pa zauzemali, da se lahko uveljavlja ta za športno udejstvovanje, za določene druge dejavnosti, kulturo, tako kot je bilo prej, da se lahko to potem uveljavlja posamezno. Samo replika, gospod Memon? Ja, bi samo Komu? Gospodu Priklo. Če lahko zdaj ali bo nas... Glejte, samo v tem smislu sem želel povedati, da danes, ko govorimo o znižanju davkov, takoj mislimo, da bo to nek deficit v državni blagajni. V resnici pa moramo gledati, da s tem tudi mi spodbujamo potrošnjo in dejansko tudi podjetja si upajo, zdaj če govorim splošno o davkih, tudi podjetja si upajo več zaposlovati, ker so manj obremenjena. Se pravi, zdaj morajo za eno neto plačo še eno dati državi. In s tem dejansko socialne transferje zmanjšujemo. Če več ljudi zaposlimo, imamo manj za socialne pomoči. Tako da ne tako zaprto gledati na davčno omejevanje. Ja, seveda. Gledajte, najprej se moramo vprašati, kaj je funkcija davkov in davčne politike. Ena je solidarnost. Brez nekoč pobranih davkov mi vsi tle skupaj ne bi bili tako zdravi in tako izobraženi, kot smo, in se tudi ne bi po takih cestah pripeljali do tega studija. Druga je seveda razvojna funkcija davkov, kot usmerjevalci nekega razvoja, ampak najprej se moramo zmeniti, kaj pa kako bomo sploh delali v tej državi. Zdaj, naša davčna politika je predvsem trošarinska, kar pomeni, da udari po žepu tiste, ki imajo že tako ali tako najmanj. Zdaj, seveda, večina političnega spektra tuli sproščanju, osvobajanja gospodarstva. Mi imamo efektivno 14% pobranega davka, še manj na dobiček, Avstrija ga ima 25, efektive čez 20, DDV, ničelni davek na knjigo, tudi e-knjigo, ki reši nas sam pamet, in znižanje DDV-ja na predkrizno raven. Zelo na kratko. Replika, gospod Priklo. Komu? Na ta način gleda, brez da upoštevaš elastičnost na tržišču, seveda bi lahko rekel, če bo davčna stopnja blizu nulte, ker nulta pač verjetno biti ne more, potem bomo rešili vse težave z prihodki v proračun, bo več zaposlitev, bo praktično ne bo brezposelnosti in tako dalje in tako naprej. Naša osnovna paradigma seveda je, da več ne bomo obremenjevali z davki gospodarstva. DDV pa še vedno ostaja taki. Gospod Kalo. Ja, gledajte, pri taki gospodarski rasti je nedopustno, da je SMC vlada sprejela to zdaj kot stalni ukrep, se pravi 22% in 9,5%. Mi se jasno pri Slovenski demokratski stranki zavzemamo, da seveda naj se vrnejo ti davki na predkrizno raven, se pravi z 22 na 20, iz 9,5 na 8,5 in dobena stranka v svojih programih še ne ponuja najnižje stopnje, to je 5% stopnja, ki je v 19 državah EU že uvedena, gre pa seveda za tako imenovano tretjo stopnjo, ker so najpotrebnejše življenjske dobrine, prej ste kruh omenjeni, se pravi vsa živila, električna energija. To boste predlagali v SDS. Tako, telekomunikacije, samo da dokončam, če dovolite, in na letni ravni smo izračunali, da bi lahko poprečno gospodinjstvo 350 do 400 evrov prišparalo. Gospod Murgl, replika, komu? Poglejte, najlažje obljubiti bomo kar znižali vse počez, treba je pogledati, kaj je sploh mogoče v okviru tudi fiskalnega pravila. Mi se bomo tudi zauzemali za to, da se uvede tudi nepremičninski davek, sodoben, ki bo potem zagotovil, da se državna blagajna napolni in da lahko potem prispevamo za vse socialne transferje. Torej tudi potem je treba razmisliti, kaj z davkom na dodano vrednost. Gospod Kalo pa gospod Ficko. Jaz samo kratko še repliciram gospe. Pravi, kako se je zdaj vlada zavzemala za davke, ne pa nižanje. Davek na dobiček je v tem mandatu zvišala se je 17 na 19%. Gospod Ficko. Absolutno v dobri državi podpiramo znižanje davka na predkrizno raven. Davčna politika in proračun so seveda povezana na večplastnih nivojih. Kompletno davčne sisteme in prihodke se strani pobranih davkov, tako z gospodarstva kot tudi iz potrošnega dela prebivalstva bo treba analizirati, ampak dejstvo je, da država ta trenutek beleži okrog 4% gospodarsko rast. To je bilo izhodišče, da se bo davek vrnil nazaj in državljanke in državljani so v bistvu najmanj sedaj poklicani, da rešujejo to krizo skozi potrošnjo in skozi plačevanje višjih prispevkov. Če je bila dana obljuba, da je to začasen davek, potem naj bo začasen davek.
Gospod Kalo, podvprašanje, boste odstopili, če ne boste tega predlagali, kar ste povedali? To mi imamo zapisano, to imamo mi zapisano v programu. Ne? Zdaj, stranka SDS je resna stranka, mi ne sedimo v rožic, ampak izpolnjujemo obljube, tako da seveda, jasno. Programska zaveza. Boste odstopili, če z tega ne, recimo po 2 leti? Se pravi, vsi poslanci bi mogli odstopiti. To se ne bo zgodilo. Ne. Dobro. Replika komu? Mislim, ki bi ta DDV znižali, ne? Vprašanje, kaj bo to prineslo potrošniku, ne? Jaz se bojim, da bo ta 2%, to znižanje prišlo samo v dobiček prodajalcev, ne? Torej, treba drugače razmišljati. Recimo, še dodatno znižanje dohodnine, ki pa je direktno ostaja v žepu ljudi, ne? Dobro, gremo dalje. Splošno. Še enkrat, mi imamo diapazon davkov, ki jih je treba pričesati vse od prvega do zadnjega, se pravi tudi dohodnino, tudi prispevke oziroma davke na plačo, davek na dodano vrednost, skratka cel spektr davkov je potrebno vreči v matriko, preračunati in najti tisto najugodnejšo formulo, seveda ne na račun DDV-ja. DDV se takrat zviša zaradi kriznega stanja v državi, to smo sedaj prebrodili, tako poslušamo se strani vladajočih strank in tu ne vidim dobenega razloga v dobri državi, ne vidimo, da se ta davek navrne nazaj na predkrizno Gremo k območje. naslednji temi, UKC Maribor. Veliko ste zdaj te dneh govorili pred volitvami. Zakaj UKC Maribor podhranjen, zakaj dobi manj denarja kot za enake storitve UKC Ljubljana? Zakaj to moramo poslušati državi, ker naj bi veljalo pravilo, da smo pravzaprav enaki ali kako? Gospod Memon. Informacija, ki je zelo žalostna, ne, se pravi od strokovnega direktorja UKC Maribor dejansko, da je te državne pomoči UKC Ljubljana, ki je tudi upravlja terciarno dejavnost, tako kot UKC v Mariboru. Kaj boste predlagali v Novi Sloveniji? Dobil 12 milijonov pomoči, medtem ko UKC Maribor 600 tisoč. To je dejansko, glede na to, da oba dva upravljata terciarno dejavnost, je to dejansko res katastrofa. In dejansko, gledajte, v zdravstvu nasplošno ministrica Kolarjeva, ministrica, ki je se pravi iz kvote SMC upravljala ta položaj, mislim, da svojega dela ni upravljati koliko treba, ker ti dejansko bi moral dati na uravnilovko oba dva enako, če oba dva upravljata terciarno dejavnost. Če bomo pa še o zdravstvu govorili, vam pa še kaj dosti več zapovedati, ker to je le en, kako bi rekel, celostni problem, ki ga ne moramo rešiti samo z novim ministrom. Cel kup stvari je v zdravstvu, ki jih je treba večplastno reševati. Gospod Šterman. Ja, torej, če sta to 2 klinična centra v Sloveniji, bi morala biti vsekakor enako obravnavana. Zdaj, zakaj? Tudi jaz sem včeraj tale podatek slišal o 12 milijonih pa 600 tisočih pokrivanja izgub v teh kliničnih centrih. Zakaj prihaja do take razlike, bo moral nekdo vreči na mizo dejstva, ne? Zakaj je takšna razlika. Ne? Verjetno je UKC Maribor imel tudi večjo izgubo kot 600 tisoč. 600 tisoč so pokrili, verjetno je imel pa večjo izgubo. Ne? UKC Ljubljani pa pokrivajo, enkrat se morajo pa tudi nehati pokrivanje teh izgub. Ne smemo pa si mazati oči, da v zdravstvu dodatni denar ni potrebno. Gospod Pikl, kaj boste vi naredili? Poslušam, govorite mi o stvareh, ki jih že znamo. Jaz pa zanima me, kaj boste vi predlagali. Do zdaj še nisem skoraj slišal. Glede, kaj boste vi predlagali? Zelo osko bom se fokusiral na to vaše vprašanje. Jaz sem to tudi včeraj prvič slišal tak podatek, mislim, nisem uspel do danes še preveriti, bodo mi pač morali pristojni pojasniti, po kakšni metodologiji, po kakšnem ključu, zakaj, zelo poenostavljeno povedano, druga merila za inštitucijo v Mariboru kot za inštitucijo v Ljubljani, ki pa sta ekvivalentni, ki sta statusno enaki. Nedopustno je to in jaz ne vidim nobenega pametnega argumenta, da je temu tako. Ni pa to edina stvar. Ne. Maribor je, pa ne bom za temo Maribora na tej točki odpiral, ne. Mnogokrat smo v podrejenem položaju in čas je, da se to neha. Gospod Murgl, bi raje šli v UKC Ljubljana ali UKC Maribor se zdraviti? Bog Jaz ne daj. imam zelo veliko izkušenj z zdravljenjem v enem in v drugem UKC-ju, torej nimam preference, ampak država mora zagotoviti financiranje javnega zdravstva in vlada SMC, že želite, ministrstvo sedanje je predlagalo, da se prvič, da se sanira stanje v zdravstvu. Seveda se bom zavzemala za to, da se odpravijo razlike med financiranjem Maribora in Ljubljane,
stane in tudi, da ugotovimo, kje so razlogi, zakaj je zdaj prišlo do te razlike. Ampak to se je zdaj dogajalo. To se je zdaj dogajalo, ja, ampak tu smo rekli, da smo prvič slišali za te podatke, da so zdaj prišle razlike. Nismo pa dobili podatkov, kaj je razlog za to. Če je neupravičeno, je treba potem narediti vse in se bom za to prizadevala. Gospa ministrica ne obvešča stranke, kaj je potrebno? Se zgodi, ne moremo imeti vseh podatkov o vsakem financiranju. Zdravstvo je v tem trenutku na najslabšem nivoju, daleč, to verjetno vsi ugotavljajo. Gospod Trček, kaj vi predlagate za UKC Maribor? Jaz sem malo začuden, kot tukaj vsi govorijo, da to prvič slišijo. Jaz sem ob zadnjem proračunu v imenu Levice predlagal amandma, ki bi reševal problematiko UKC-ja Maribor. Tudi od mojih 359 poslanskih vprašanj je kar nekaj letel na problematiko UKC-ja, pa helikopterskega reševanja, pa nujne medicinske pomoči, ampak sem nekako ostal gluh in o predlogu tega amandmaja, ki ni kršil fiskalno pravilo, ker proračunski amandmaji sam iščejo in premikajo peneze iz nekje, ker je manj pomembno, nekje, ker je bolj pomembno, so v bistvu skoraj vsi glasovali proti temu predlogu Levice, vključno z veliko večino poslank in poslancev iz Maribora. To je dejstvo. Replika, gospod Memon, komu? Nekaj ste vprašali, ali zadeve, ne? Zdaj bi, če bi lahko odgovoril na ta drugi del vprašanja, samo kako bi mi reševali. Minutko. Replika, gospa Morgl. Seveda, ko smo odločali o proračunu teh podatkov, o katerih govorijo o terciarni dejavnosti, o teh 12 milijonih, seveda ni bilo. In tudi bolnišnica sama mora pred tem, da zagotovi sanacijski načrt, da ga predloži in ga mora predložiti in se na to o tem mora odločati. Tako da tudi bolnišnica sama mora narediti več za to, da se sanira. Ja. Ti podatki so bili, če ste se hoteli pozanimati. Resnici na ljubo je bil pa dolgoletni direktor UKC-ja Maribor, vidni član SDS-a, ki ima verjetno tudi kar nekaj masla na glavi, da smo tam, kjer smo. Gospod Kalo, kaj boste vi predlagali? Zdaj, ker sem pač na vrsti, bi kar zdaj uporabil repliko, pa pol nadaljeval za izvajanjem tega. Zdaj, gospod Terček seveda govori na pamet. Daleč od tega. Zelo na pamet, prejšnji direktor, jaz mislim, da je dobro vodo, naš UKC Maribor, so pa polena pod nogama padali tudi z vaše strani. Zdaj, kaj se tiče, rekli ste rešitev, naša stranka spet v programu se jasno zavezuje enostavno več sredstev v proračunu za zdravstvo na vse slovenski ravni, ki bo pa izhajala iz prispevkov in davkov, ki bo pa seveda generiralo zdaj na novo poživljeno gospodarstvo. Zdaj, še večji ali pa vsaj enakovredni problem je, da odhaja iz UKC Maribora izšolani kadri, 14 kirurgov je šlo, 50 specialistov, ampak to ni nepomembno, to je zelo pomembno. Tudi zaradi tega, ker so delovni pogoji zelo slabi. Se pravi, mi smo v program jasno zapisali, skrajšati čakalne dobe, medicino slovensko približati na neko evropsko EU raven in pa seveda povečati samo kakovost storitev. Ampak je pa bil torej direktor član vaše stranke? Ja, pa je polistopu tudi, ne. Ja, ne, sej. To so dejstva. Dejstvo je, da je ključna stvar, da se končno naredi analiza oziroma ugotovi, zakaj do te izgube prihaja. Nenormalno je, da se ta izguba spiralno kopiči iz leta v leto, ker potem se ta krog zapiranja z denarjem, ki ga vlada mora namenjati torej bolnišnicam, vključno z obema kliničnima centrama, ne bo nikoli končal. Jasno je, da oba dva UKC-ja, kar mislim, da se vsi strinjamo, morata biti enakovredno obravnavana, vendar s tem ne rešimo problema, ne odpravimo vzroka, zakaj do tega prihaja. Vlada oziroma ministrica, ki je vodila ministrstvo za zadnje 4 leta, imela 4 leta čas, da to analizira. Mi še danes ne vemo, kaj so glavni vzroki, ali so to javna naročila, ali so to podcenjene postavke, ali je to karkoli tretjega in dokler tega ne razrešimo, se bo ta spirala nadaljevala. Podvprašanje, imate ime bodoče ministrice za zdravje, ki bo sposobna, ki bo zelo drugačna od te, ki je bila zdaj? Ja, v naši stranki imate ime? Imamo ime, to je gospod Matjaž Trontl. Vi imate ime za bodočo ministrico za zdravje? Ja, Darko Jazbec. Gospod Prikli? Jaz mislim, da imamo v stranki kar nekaj ljudi, ki bi znali korektno in konkretno voditi ministrstvo, ne bi pa v tem trenutku špekuliral o bodočem ministrstvu. Gospa Morgl, verjetno ne še isto, ne? Ne bi špekulirala o imenu bodoče ministrstva. Nimate še določeno v primeru? Aha. Več kot pol familije mi dela v zdravstvu na 2,5 kontinentih in lahko pripeljem ekipo, ampak boste rekli, da je to nepotizem, pa še rahlo bi repliciral. Glejte, Računsko sodišče od 2004 do 2014 150 milijonov tako imenovanih popoldanskih SP-jev. Dopoldne so
UKC-ju popoldne so privat. Javna uprava, 50 najbolje plačanih ljudi, jih je 49 nekih doktorjev, zdravnikov, ki so na, dajmo reči, fiktivnih dežurstvih. Gospod Kalo, SDS ima v vseh resorjih, oziroma za nadaljne resorje zagotovljene vrhunske kadre in tako tudi mislim, da bo na področju zdravstva temu tako. Nimamo pa zdaj imena seveda. Imamo kadre na tem področju, vendar tudi jaz ne bi špekuliral zdaj z imeni. Dobro, gremo dalje. Holding slovenskih elektrarn. Vsi imamo radi Maribor, ne? Pravijo gospodje kandidati poslanci. Ne? Zakaj še ni v Mariboru nazaj? Gospod Ficko, pa začnimo pri vas. Da bi se to uresničilo, pogoji so, resursi so, Maribor je v bistvu zadnjih 40 let rastel za energetiko, na koncu tudi Dravska elektrarna Maribor kot najboljši steber holdinga slovenskih elektrarn deluje tukaj brez problema in to, da pač holdinga slovenskih elektrarn ni v Mariboru, je posledica enostavno tega, da se politika, ki vodi energetiko, katerakoli zadnjih 10 let ne želi odločiti, da bi ta sedež tega zelo pomembnega podjetja preselila v Maribor. Ker s tem bi tudi se sprožil prvi kamen gospodarske decentralizacije. Pa tudi verjetno druge. Gospod Kalo. Glejte, vsaka leva vlada je bila mačehovska do Maribora, ne? Zdaj, seveda, ne bi se samo sedež HSE-ja prenesel. Prenesli bi se najmanj 100 visoko kvalificiranih delovnih mest. To bi za to sabo potegnilo eno spiralo pozitivno. Ne govorimo o Fikosu in pisarni, tako kot je v Celju Dars, ne? In pa seveda lustracija nadzornega sveta, ki se je v Demu zgodila, ne? Se pravi, vi verjetno veste, ne, da se o denarnih zadevah zdaj odloča na centrali na HSE-ju. To pomeni, da prej je lahko Dem pomagal našim uspešnim akterjem mariborskim, sedaj jim več ne more. Tako da tudi to bo naslednja vlada poskrbela, da se nadzorni svet oziroma odločenje denarja spet vrne Demu. Ne bo se to odločilo v Ljubljani, niti pod razno. Gospod Terček, ste mačehovski? Levičarske vlade v Sloveniji ni še bilo, je bilo pa ogromno levih vlad. Janševa vlada nas je tepla pa zalivala solzilcev v Mariboru. Zakaj je HSE v Ljubljani? Glejte, zato, da se, že Kopač z biciklom vozil na Šiht, zdaj je na Dunaju. Zakaj ni še v Mariboru? Zato, ker je SMC naredil figo, pa bo Prikl še kaj več povedal o tem, zelo na kratko. SMC ni naredil fige, takrat smo skupaj predlagali, da se opravi razprava na odboru za infrastrukturo o tem, ali je možen prenos. Če je bil iz Maribora v Ljubljano, zakaj ne bi bilo možno? Bil je možen takrat, ker je takrat o tem odločala vlada, zdaj pa je to pod pristojnostjo Slovenskega državnega holdinga. Vmes se je situacija spremenila. Lahko dokončam, lepo prosim. Zavzemam se za to, da se zadeva uredi v zakonu, lahko se uredi tudi v energetskem zakonu. Boste predlagali tokrat? Bom predlagala. To, kar ima pristojnost parlament, da se torej uredi zadeva na ta način, da se sredstva iz Dem vračajo v Maribor. In to je tisto, kar je vsebinsko potrebno urediti in narediti. Če pa se samo sedež prenese, to je seveda v pristojnosti SDH. Se razumeva, kaj pomeni prenos, verjetno ne Fikosa, tako kot je Dars v Celju. Gospod Priči. Sedež HSE-ja še zdaj ni v Mariboru zato, ker niso moji kolegi poslanke in poslanci podprli predloga, pod katerega sem se podpisal in ga argumentiral z mnogimi dejstvi, predvsem finančnimi in predvsem tistimi, ki bi Mariboru prinesli nova delovna mesta, multiplikativne učinke, razvoj in bi pomenili začetek decentralizacije na mnogih področjih. Če bo mi to uspelo, če nam bo to, dajmo govoriti v prvi osebi množine v naslednjem mandatu, bo sicer malo pozno, pa vendar ne bo. V kolikih vladah je bil Desus? Poglejte, Desus je bil v več vladah. Mislim, da v vseh. Gospod moderator, dovolite, jaz sem se podpisal in ne čez palc številke dal, argumentiral, zakaj bi bilo dobro sedež HSE-ja prenesti v Mariboru. Glejte, očitno je zmanjkalo podpore tako v koaliciji kot v opoziciji. Kaj več pa tukaj ne morem narediti. Zgodilo se pa ni. Gospod Kalo, repliko. Samo to na gospoda Terčka, ker pač bi rekel, je tako malo uporabo izraz, da se je špricalo tam po Mariborčanih. Jaz mislim, če se koga bo špricalo tiste granitere, ko so ogrožali življenja in varnost. Zdaj tudi vas je ta val vstajniški naplaval, da ste zdaj poslanci, vaši kolegi vstajniki, ki so pa suprotestirali te vstaje, pa tudi kandidirajo. Smo sicer pri HSE-ju, če se spomnimo. Ja, samo to bila replika. Slišali smo, zakonodaja ne omogoča prenosa HSE iz Ljubljane v Maribor. Jaz se sprašujem že kar nekaj let, ko spremljam bolj podrobno to, zakaj se vedno zgodi neka translacija iz
periferije v center, ne, potem se pa začudno spremeni zakonodaja, sprejme tak zakon, ki ta prenos potem za nazaj onemogoča. Ne. Treba je sprejeti nov zakon, vi ste prej omenili Dars, takih podjetij lahko naštejemo še več, ne, Dars že 25 let ima fikus v Celju, ne, vse ostalo se dogaja v Ljubljani in počasi bo treba na teh paradržavnih gospodarskih podjetjih pač to realizirati, da ne more biti vse v Ljubljani, samo za spremembo zakonodaje. Gospa Murgel, pa gremo dalje. Na tistem odboru, na katerem smo razpravljali o predlogu, da se opravi prenos, o tem nismo mogli sploh odločati. Tudi če bi sprejeli sklep, ne bi spremenili ničesar. Treba je to spremeniti z zakonom. Trenutno je pristojnost za prenos na SDH oziroma HSE-ju. Gospod Šterman pa gospod Memon, potem replika. Kratki debata, ni politične volje, da se to uredi. Ne? Vsak zakon se lahko spremeni, lahko pride do novega predloga in je, če politična volja, se zakon sprejme. Boste predlagali? Sigurno. Ja, pogled, jaz bi prvo repliko, če lahko gospe Murgel dam. Če poslušamo predstavnike vlade, vsi pravijo, da je kriva SDH, da nimajo vpliva na SDH. To ni res. Vlada imenuje ključne ljudi v SDH, tudi nadzornike, in če bi želela ta problem rešiti, bi ga. To je prvo. Kot drugo, podpiramo pokrajine, da se končno začne decentralizacija. Če danes izgovor, da krajevno laže nekomu v Ljubljani hodi v službo, tudi to je izgovor, pravzaprav, ker danes imamo digitalno družbo, ogromno dela se lahko upravlja tudi s pomočjo digitalnih tehnologij, tako da tukaj ni nobenih izgovorov. Najbolj žalostno pa je to, da smo mi pravzaprav v Mariboru izgubili približno 100 visoko kvalificiranih delovnih mest na ta račun, ker nimamo pravzaprav v Mariboru tega bazena, kjer bi lahko zaposlovali naše visoko izobražene ljudi. Ja, replike, gospod Prikl, gospod Ficko pa gospod iz Levice. Jaz sem zdaj malo zmeden, ko na vaše vprašanje, ali boste predlagali še enkrat to selitev, vsi odgovarjajo ja. Me zanima, zakaj potem nismo v tem mandatu, moj predlog, oziroma predlog, pod katerega sem se jaz kot prvo podpisal, argument oziroma obrazložitev, zakaj pa to ni mogoče, pa je zato, ker to ureja korporativno upravljanje. Dragi moji, mi se nismo spuščali niti v eni črki v korporativno upravljanje, v nobeno poslovno odločitev, tako HSE-ja, tako DEMA, tako SDH-ja, če hočete, samo sedež bi locirali v Maribor, pika. S takšnimi ste bili vladi, gospod Prikl. Ja, so podprli. Ključni problem je seveda tudi vprašanje SDH-ja. SDH definitivno ni odigral svoje vloge, to se je definitivno sedaj videlo v zadnjih 3 letih, kar smo spremljali razne afere, predvsem pa kadrovanje v tem podjetju, ki je bilo namenjeno samo sebi. Skratka, o kakšni meritokraciji tukaj ne more biti govora. In ključno bo tudi, da se z zakonom dodelajo pristojnosti SDH na tak način, da bo dejansko opravljal tisto funkcijo, ki so potrebne za normalno rast teh državnih služb oziroma družb. Gospod Neček. Ja, gledajte, se predlagala, da bi tako SDH kot v DUTB-ju bili tudi prisotni predstavniki delavstva, delavci in verjetno bi pol vse skupaj bilo malo drugače, pa ste vsi zavrnili ta predlog. Ja, cel ta mandat smo poslušali to floskulo o korporativnem upravljanju. Seveda se politika direktno ne sme vmešavati, ker so se vse politike do zdaj z negativnim kadrovanjem. Ampak to je, jaz temu pravim, skupnostno, če hočete, družbeno državno premoženje in v enem primeru je vlada celo skupščina, ki mora s tem upravljati. Tako da bom rekel, že na logični ravni to v bistvu ne drži. Tudi se zavzemam za regionalizacijo. Jaz z gospodom Fickom se glede infrastrukture verjetno ob 97% strinjava, ampak ko se mi že začnemo govoriti center, periferija, se že sami potunkamo. Dobro, naredimo kratki odmor, pa si vidimo čez nekaj minut. Tako, in smo nazaj, volilna soočanja, kandidati za poslance iz teh koncev. In sicer gremo na tematiko mariborskega letališča. Veliko je že bilo slišano, Kitajci, kargo, promet in tako dalje. Zanima me naslednje. Ali boste podprli ta projekt, kaj se zgodi, da nekdo zdaj stanuje v bližini, zdaj smo bili vajeni, da je vsake toliko časa kakšno letalo peljalo, če se nam zgodi velik kargo center, 100 do 200 letal, kaj to pomeni za nepremičnine in tako dalje. Ali bomo enako ravnali kot pri Magmi in tako dalje? Seveda, okoljski vidiki razvoja mariborskega letališča, če bo seveda do njega prišlo, tudi ta če je zelo velik, glede na to, kar se sedaj dogaja, je zelo pomemben in tukaj bo država seveda morala na nek način okoliške prebivalce zaščititi. Vemo, da je sedaj državni prostorski načrt v neki fazi, sicer dosti začetni,
Tako da, glede na moje poznavanje vseh teh postopkov, se ne bojim, da bi bila ta zgodba zaključena. Koga boste podprli, ljudi ali investitorje? Absolutno ljudi. Investicije ne morejo imeti prednost pred ljudmi, oziroma če bo investicija imela prednost pred ljudmi, potem morajo imeti ljudje možnost ali da dobijo takšno odškodnino, da se odselijo, da se dobijo nove nepremičnine, skratka, da se za njih preseli, torej poskrbi. Zelo enostavno. Gospod Kalo? Ja, definitivno postavljamo ljudi, ne, vsaj na enako raven kot razvoj gospodarstva, ampak zdaj preuranjeno govoriti o 200 letalih, ne, ker zdaj vidimo, da sta dve... Če bi se slučajno zgodilo, ja, hipotetično, zdaj sta 2 letali, ne, na mariborskem nebu, enkrat na teden pa še to leti samo do Münchna, ne. Eno je švicarsko, ne, kjer se uči. Zdaj, gospod župan je obljubljal, ne, podaljšanje letališke steze, ne, 30 obiskov Kitajske, nič ni obrodilo, tako da najprej jaz mislim, naj zaživi najprej potniški promet, potem pa se fokusiramo nadalje na gospodarstvo, kaj je pomembno. Zdaj je tudi infrastrukturni minister je marsikaj obljubljal, tako da z mariborskim letališčem zaenkrat ni nič razen soočen v tem predvolilnem času. Gospod Trček, kaj velja kapital ali ljudi podpreti v tem primeru, če bo se ta zgodba zgodila? Levica je zelena, ne samo po imenu, ampak res. Zdaj 40% Cargogracia Magna. Nekaj tega se bo zvrnil tle. Seveda, ker hočejo v Gradcu predvsem graditi turizem, imeti potniško letališče. Tle je del odgovora. Ne. Sami ste zelo dobro nakazali. Eno je, če se malo potrenira gor pa dol, ne. Drugo je, ko vam bo 30 Tupoljev pristajal, ne, ki malo bolj ropotajo, ali pa Antonovo. Ne. Letalske koridorje se ne da kar tako spreminjati. Ne. Vsi se borijo, ki imajo letališča, da se ne bi leteli po noč. Ne. Da ne govorimo o nekih, samo bom rekel, norih predlogih razgradnje letal tukaj. Ne. Moramo se pa seveda vprašati, koliko in kaj. Pa absolutno si pa ne želim, da bomo pa spet na tem letališču švercali orožje, če s tem končam. Gospod Murgli. V SMC smo se zavzemali, da se čim prej nadaljujejo dela na pripravi državnega prostorskega načrta in tudi se zavzemamo za to, da se vzpostavi povezava z železnico in letališčem. Če pride do vprašanja, ali kaj je za interesi prebivalcev, seveda je treba postaviti interese prebivalcev v ospredje, seveda najti ravnotežje med zagonom gospodarstva in tega letališča, ki ima potencial in ga je treba izkoristiti in zagnati gospodarstvo preko njega. Replika? No, jaz bi samo to rekel, da če se vladajoča stranka hotela resno z mariborskim letališčem, potem bi se tega državnega prostorskega načrta lotila prvo leto. Gospod Gašperšič, prometni minister, je zelo dobro poznal razmere na tem letališču, tudi je vedel, da je problem letališke steze. Ta letališka steza se je že reševala v pomeščanju avtoceste Slivnica-Draženci v prostor in to ni nekaj, kar je padlo včeraj na tla. Ne, torej, če smo želeli resno, potem bi ta DPN pravzaprav mora biti sprejet, je pa šele v začetni fazi in jaz zdaj tukaj povem, da ga pred letom 2020 ne bomo videli. Gospod Murgl, zakaj? Ti postopki so bili takoj zagnani in so bili pospešeni in mi predvidevamo, da nekje do 2019 bi moral biti DPN končan. Gospod Prikl. Ja. Zelo jasno. Da letališče tukaj imamo ga neizkoriščenega, kar je milo rečeno škoda, katastrofa. Seveda je potrebno letališko stezo malo še razširiti, ne. Jaz pa seveda tukaj nimam nobenih težav, nasprotno želim si tukaj čim več prometa, čim bolj, da je v funkciji to letališče, to okno Maribora v svet. Seveda, če bo takšen promet, kot se po najbolj optimističnih predvidevanjih napoveduje, potem je seveda potrebno poskrbeti za okoličane oziroma za tiste ljudi, ki tukaj v neposrednji okolici živijo. Ker se nam lahko tudi kakšna razgradnja zgodi? Ne. Pogovarjamo se o eventualno kargo centru pa potniškem oziroma čarterskem prometu, o nekih razgradnjah starih avionov, jaz o tem ne bi želel špekulirati. Investitorji so o tem govorili. Ja, ok, ne, ampak še nekaj slabega v Mariboru in okolici se pač ne more strniti. Hotel sem samo to še povedati in s tem bom seveda tudi zaključil. Tudi ceste, avtocestni križ, ko se je delal, so pač nekatera zemljišča morala plačati ceno oziroma davek, da se lahko cesta naredila in ne vidim razloga, da tukaj ne bi našli simbioze med ljudmi in med ekonomijo, ki bo prinašala tudi nove zaposlitve, to pa je treba vedeti. Gospod Šterman. Ja. Do zdaj se še noben ni vprašal sploh o rentabilnosti tega letališča, ne? Možne rentabilnosti. Maribor je nekje v trikotniku treh malo večjih dobro delujočih letališč.
Mi imamo do Gradca imamo, ne vem, pol ure, ne? Do Ljubljane imamo uro pa pol, do Zagreba imamo uro pa pol. In če je to letališče takšno, kot je, torej je tako premalo za takšen promet, ki ga predvideva. En drag, briga, se upravičujem izrazu, ali je letališče rentabilno ali ne. Ja, samo takrat, ko bodo investitorji... Če bom 200 letalo, se bom vprašal, da nekaj ni v redu. Zdaj se sprašujem, zakaj je prazno. Ja, jaz se tudi sprašujem, zakaj je prazno, ne? In je... Vprašanje je, kaj se bo potem zgodilo, ko bo investitorji neke stvari na pol naredili, neke stvari na pol obljubili, pa se ustavili. Ne? In bomo imeli neko na pol zgrajeno letališče. Ne? Ja. Gospod Memon, pa Ficko repliko. Poglejte, jaz bi rekel takole, ne? Kitajska res, da tukaj investitor želi nekako en koridor vpeljati v Evropo in potem, da bi se od tukaj transferi delali po Evropi z temi se pravi v te države, ki so v Evropski uniji. Ampak gledajte, potem bi se dejansko moral tudi Gradec isto vprašati, ali si želimo letališče, letala pristajajo pravzaprav dobesedno nad mestom. Ljudje, se pravi, jaz prepuščam vseeno zadevo civilni iniciativi, če bodo rekli ne, pomeni, da bodo na drugi strani morali priznati, da pač za to ne bo delovnih mest. Morate pa nekaj vedeti. Kitajska postaja zelo pomemben partner, kar se tiče na področju turizma. Mislim, da vsaj v roku 10 do 15 let bo povečan promet, se pravi povečan turizem z njihove strani za 60 milijonov. Se pravi, potem bodo ta potencial koristila okoliška letališča. Dunaj se že zelo poteguje za to, da bi čim več teh dejansko transferov bilo na Dunajsko letališče. Tako da ni zadeva čisto tako enostranska. Replika, gospod Ficko, gospod Morgl, gospod Prikl. Kitajcem je bilo pri nakupu tega letališča marsikaj obljubljeno, kako se bo letališče širilo, kaj bo tu možno vse delati, od razgradnje do kargo centra, do hotelskih mest in ne vem kaj vse. Zaenkrat je zadeva še na popolni ničli. Državni prostorski načrt je v začetku in če Kitajci tega, kar jim je bilo obljubljeno, ne bodo dobili, bodo tudi šli. Ker noben ne bo vlagal oziroma infrastrukture, od katere ne bo imel nič. Lahko pa povem samo to sem slišal iz zelo zanesljivih virov, da so bili zelo presenečeni, ker so mislili, da je celotna infrastruktura, torej tudi letališka pista s kontrolnim stolpom, del letališke infrastrukture, ki je v njihovi lasti, in ko jim je bilo predočeno, da temu ni bilo tako, oziroma da temu ni tako, je bil šok zelo velik. Tako da tu bo zelo odvisno, kaj bodo oni dobili. Gospa Morgl? Kdorkoli želi investirati v to, da bi bil prisoten na tem letališču, želi imeti urejeno infrastrukturo in predvsem podaljšanje letališke steze, da se lahko omogočijo poleti. In zato je tudi državni prostorski načrt v pripravi in ta načrt ravno mora upoštevati tudi interese prebivalstva, ki je tukaj, zato tudi vzpostava tega načrta traja nekoliko dlje časa. Samo 4 leta prepozno se začel, to je moje mnenje. Glede, dejstvo je, da letališče je tukaj in če je neizkoriščeno, potem je to najslabše možno v tej dani situaciji. Res je, kar je kolega rekel, da so v neposredni okolici 3 letališča, ampak če je vizija, če je neki poslovni model, bo tudi 4. zaživelo. Na Pobrežju imamo malo več kot 4 shopping centre, pa vsi živijo. Vizija je, kje mislite to preko investitorja? Prosim? Vizija investitorja? Seveda, investitorja. Aha, država pa je nima. Ne, gledajte, država mora zagotoviti tiste začetne štartne pogoje, da bo postalo to investitorju zanimivo. Vsi moramo tukaj, to je win-win sistem. Ja, gospod Trček? Gledajte, to letališče nikoli ni funkcioniralo po ekonomiki. To vemo. Drugo, da vam mora Levičar razlagati, da je biznis bitka. Imamo na eni strani Francoze, ki hočejo v Zagrebu delati zelo močni regionalni hub. Če se dotaknemo turizma, kar je kolega iz NSI-ja povedal, jaz sem se pogovarjal s kakim kitajskim ambasadorjem, mi smo dejansko premajhni za vstopno točko. Oni, ko pridejo, bojo šli na Dunaj, bojo šli v Pešto, bojo šli v Benetke in nas bojo mogoče malo vmes oddelali. Pole še ta zamuda, ki jo kolega omenja, pa bomo imeli še predsedovanje EU, kdorkoli bo to urejeno do leta 2022 in sploh je vprašanje, a najdemo ekonomiko. Sami ste pa dobro dejansko postavili vprašanje nazaj kolegu Priklu, država mora znotraj te zapletenosti najdeti, kaj sploh početi s tem letališčem. Gospod Memon, pa gospod Šterman se pravičujem. Poglejte, Dunajsko letališče, tisto podjetje, ki je tam naredilo analizo teh turistov, ki bodo bodoče prihajali. In njihova ocena je, da
če si vsi razdelimo to maso ljudi, ki bo prihajala v obliki turizma, bomo vsi na koncu zadovoljni in dejansko, če to rečejo strokovnjaki na podlagi nekih vizualizacij v prihodnosti, mislim, da jim moramo verjeti. Verjamem pa, da je Maribor seveda premali, da bi vso to maso dejansko, in tudi tega se ne želimo, želimo si pa vsaj mali košček odstotek teh potnikov pridobiti tudi v Maribor, zakaj pa ne, saj na koncu živimo tudi od turizma. Gospod Šterman, gospod Ficko, pa zaključimo potem. Ja, noben še ni nič spregovoril o podporni infrastrukturi do letališča. Ne? Zdaj si vi predstavljate to maso ljudi, ki prihaja na to letališče, ne? In morajo iz tega letališča tudi oditi nekam, v notranjost Evrope, v notranjost Slovenije, nekam je treba spraviti. Ne? Letališča imajo ponavadi urejeno hitro železniško progo iz mest, najbližjih mest do tega letališča. Ne? Ljubljana nima, ne? Vemo, zakaj nima. Maribor pa je tudi nima. Ne? 660 milijonov je bilo rečeno, da bodo tuji investitorji vložili v to letališče, zagrebško letališče kompletno obnovljeno z 2 novima terminalama je stalo 320 milijonov evrov. Ne? Torej se sprašujemo, kje je razlika in kam bo ta denar šel. To ni samo vprašanje, ki bi mesto zanimalo, oziroma meščanke in meščane, ampak tudi verjetno država. Ne? Kje je zdaj preostalih 300 milijonov? Ker vemo, da 300 milijonov podaljšanje piste ne stane. Gospod Kaloš, na kratko. Ja, glede piste, minister Gašperšič je podaljšanje letališke steze vezal na usodo zakona o drugem tiru. Kar je bilo navadno zavajanje glede na draginjo tega projekta, je jasno, da za Maribor oziroma za podaljšanje letališke steze tako ne bo dobenega denarja ostalo. Ko smo že pri tej, gremo na novo temo, ki sicer se ni daleč od te. Ukvarjamo se z potrebnimi ali nepotrebnimi referendumi Divača-Koper. Zanima me, kdaj bomo dočakali drugi tir iz Maribora proti Gradcu. Nespodobno povezavo imamo do Šentilja, Špilfelda, praktično neverjetno, kot da smo v srednjem veku. Pa začnemo na tej strani. Državi ne gledamo v prihodnost celokupno, se pravi, mi moramo skrbeti za celotni železniški infrastrukturni projekt, ki ga želimo izboljšati, se pravi, infrastruktura je katastrofalna, z vlakom se vozim še vedno z isto povprečno hitrostjo, ko sem se vozil leta 90. Če se pa dotaknem drugega tira, v Novi Sloveniji zagovarjamo, da drugi tir seveda je potreben, vendar za racionalno ceno. Kaj pa je tista racionalna cena? Tukaj mislim, da imamo tudi celo enega strokovnjaka med nami. Ocene posameznih strokovnjakov so, da je ta racionalna cena okrog 35 milijonov evrov za kilometer proge in ne 50. Se pravi, če nismo sposobni racionalno zgraditi, gremo v alternative. Ali bo to ločeni logistični centri, pomeni, da če tovornjak pride iz Madžarske in želi natovarjati v Kopru, dajmo omogočiti mu to logistično natovarjanje nekje sredi države in s tem zmanjšamo stroške in čas. Se pravi, če nismo sposobni racionalno zgraditi, iščemo druge alternative. Gospod Šterman. Torej, vprašanje je bilo, kdaj bomo dočakali drugi tir do Šentilja, ne? Ja. Zanima me povezava, saj smo jako v srednjem veku, če odmislimo avtoceste. Upam, da v naslednjem 4-letnem mandatu. Gospod Prikl. Se pogovarjamo o železniški infrastrukturi. Ne, o tem tiru, samo to me zanima. Glejte, jaz bi si ga želel čim prej, ampak poglejte, ko se pogovarjamo o drugem tiru od Ljubljane do obale, torej do Kopra, najdemo tukaj 1001 razlog, zakaj zadevo ni mogoče realizirati. Ko pa vprašate kogarkoli, vsi v en glas, drugi tir potrebujemo. Ja, gospod Mordi. V SMC smo si prizadevali, da bi se ta izgradnja pričela in predvidevamo, da se bo pričela v naslednjem mandatu. Malo se čudim, gotovo kolego Ficko ve, koliko jaz, da je DPN sprejet, da so finance zavezane, pogovarjamo se Maribor, Šentilj, gradnja se bo začela naslednje leto in naj bi bilo končano tam do leta 2025. Upam, da ne sam ta prehod na D4, kar pomeni os na 22,5 ton na os, ampak tudi, da bomo s tem dobili potovalne čase potniških vlakov, pa dajmo reči do Dunaja manj kot 3 ure. Gremo tudi v naročila novih 26 garnitur potniških vlakov, kar me sicer zelo žalosti, čeprav kupujemo zelo dobre švicarske vlake, moram priznati, da je na vsakem vlaku zagotovljenih
sam 5 mest za kolesarje, če hočemo razvijati kolesarske poti. Gospod Kalo? Pri SDS-u smo imeli stališče jasno, drugi tir po taki ceni je bil nedopusten, seveda blamaža za to vlado in neverjetna sramota, ker bi si seveda že, ko se vedivači začeli v prostor posega, že tam so že začeli nekateri si žepe polni, tako da ja, samo za drugi tir, ne pa za tako ceno, transparentno, pregledno, to so osnovni pogoji. O drugem tiru Maribor-Šentilj. Ne, to sem tistega povedal, ne Divača Koper. Kaj se pa tega tiče, seveda brez povezovanja, ne, za sosednjo državo, to seveda ni mogoče. Ja, še vedno se vozimo kot v srednjem veku, ne, med Lizbono pa Portom pridete 260 km/h, pri nam pa 90. Dobro, replika, gospod Vlada. Drugi tir ni netransparenten je bil T6, kjer je bilo, in to SDS ve, niso bila javna naročila, poroštvo, ki še vedno nam visi nad glavo 450 milijonov in zato je kriv SDS. Tukaj pa imamo javna naročila in 250 milijonov nepovratnih sredstev EU. Dobro. In še druge zadeve. Dve zadevi. Kar se tiče druge tira Šentilj-Maribor, če bo dobra država imela infrastrukturno ministrstvo, se takoj začnejo vsi postopki okrog parcelacij, odkupov zemljišč, skratka reševanje pravno-premoženjskih zadev, projektiranje in potem računamo nekje v letu 2021 za gradnje. Kar se pa tiče drugega tira, bi pa gospod Murgel povedal samo nekaj. Predsednik vlade govori o netransparentnosti avtocestnega programa in da se te zgodbe ne bodo več nikoli dogajale v Sloveniji. Potem pa postavljam javno vprašanje. Najdražji oziroma najtežji avtocestni odsek čez Trojane, vsi ga poznamo, ker smo ga vsi neštetokrat prevozili, širine 28 metrov je stal 25 milijonov evrov po kilometru. Kako lahko potem stane drugi tir širine 10 metrov 52 milijonov evrov po kilometru? Mi se pogovarjamo o tiru Maribor-Šentilj, če se jaz en pikico navežem, a veste, na ta drugi tir, verjetno, gospod voditelj, če bi jaz vam dal 20% vrednosti vašega stanovanja ali vaše bajte, mi ne bi prepisali polovico. Mora biti pa. Ma dvomim, ne bi bili toliko neumni, ne bi tožaljeni. Zdaj neka druga zgodba, glede na koruptivnost starih politik, osebno menim, da bi infrastrukturo morala imeti nova politika in če bo Levica imela ta resor, jaz bom gospoda Ficka povabil za državnega sekretarja. Gospod Prikli. Kdorkoli bo ta resor vodil oziroma se bo za njega zagrebo, mu želim to, da se mu ne zgodi to, kar se je zgodilo pri drugem tiru, da se samo polena se metala in da se ni naredilo praktično v tem mandatu, razen da smo prišli do konsenza, da ga potrebujemo nič. Spomnite se, minister je bil interpeliran in mi smo takrat jasno povedali, minister, dobil boš naše glasove, ne bomo podprli interpelacije, ampak jasno in glasno je potrebno zasediti lopato, kao v lanskem letu. To se ni zgodilo, ker so se začeli ti referendumi in tako dalje. Iskreno upam, da bo lopata zasajena in da bo tir dol proti Kopru položen. Gospod Prikl, replika, gledajte, čisto na kratko. Stroka je podprla drugi tir, konkretno sem tudi jaz sodeloval v teh diskusijah. Okrog trase, za razliko od državljana K, nima dobene pripombe, trasa je stara od leta 2006 in ni več na njej kaj delati. Razen, da se sprašujemo, zakaj ni bila dvotirna, ampak enotirna, ampak ključno vprašanje je bila pa investicijska vrednost. In tu sem pa prepovedal, zakaj. Ne more en tir širine 10 metrov prečnega profila star enkrat več kot avtocesta čez Trojane. Samo še zadnjo vprašanje, univerzalni temeljni dohodek, oziroma tako bom vprašal, ali bomo dali državljanom, tu imate na mesec toliko denarja, namesto da dobite socialne transferje, ja ali ne? Mi zagovarjamo dostojne plače, mi moramo spodbujati ljudi, da delajo in dostojno zaslužijo, da lahko kvalitetno živijo. To vemo. V tem mandatu boste predlagali to, kar sem vprašal, ali ne? Ne, mi bomo predlagali znižanje davkov, da bodo neto plače čim više naših ljudi in da bomo imeli čim bolj kvalitetno življenje. Izvolite. Ja, mi bomo predlagali poskusno skupino za uveljavitev UTD-ja. Torej, to so mladi od 18 do 26 let, v tistem času, ko bi se naj začeli osamosvajati. In potem bomo videli, koliko je. Dobro, gospod Prikl. Jaz sem za to, da se o tem pogovarjamo, da naredimo točne izračune, če pa me zelo direktno vprašate UTD da ali ne, da, ampak vejca, pri tem je potrebno narediti zelo temeljito davčno reformo.
tem se ukvarjajo v Švici, v Skandinaviji, kot veste, v Švici tega niso sprejeli, pa je zelo bogata država. Mi smo zato, da se naredi pilotni projekt, da se izproba na naši državi, ali lahko, pod kakšnimi pogoji se lahko to uveljavi. Načeloma smo za. Levica resno računa vse zadeve, trenutno UTD ni možen, ker presega naš proračun, predlagamo pa temeljni dohodek, ki bi bil nad 422 evrov, da dejansko človek lahko vsaj minimalno živi. Ne, seveda ne. Univerzalni temeljni dohodek, seveda, to so levičarske pravljice, ne, tako da to mi ne podpiramo, ne, nima ga Švica, kot pravi gospod Morgl, pa 5-krat bogatejša od Slovenije, ne, bomo pa uvedli univerzalni otroški dodatek, ko se pa nobena stranka na to ne spomni in razbremenili slovenske družine. Gospod Ficko? Ne, prestrukturiranje davkov, to, kar sem povedal že na začetku oddaje. Samo še zadnje vprašanje, ker smo na koncu, zdaj ni replik, zato ker smo na koncu. S kom greste v koalicijo po volitvah? Glejte, Zajca še nimamo na ražnju, najprej so volitve, čakati na rezultate, kakšni sploh bodo. Ne izključujete nobenega? Ne izključujemo nobenega, vendar zaenkrat ne odkrivam nikoli zgodovine vnaprej. Stvar je jasna, naslednjo vlado bo sestavila Slovenska demokratska stranka, zelo verjetno z Novo Slovenijo, tretji koalicijski partner pa najbolj presenečenje. A ne? Ni v mojih kompetencah. Tokrat ne. Z radikalno desnico, ki sam Bevska, ne, tudi z Novo Slovenijo, ne, ki je izdala Ljudmilo, ki je bila ena resnih konzervativnih političark, z novo politiko, če odkrito rečem, se mu pač vrsto pogajali v Levici, skratka Šarcem, če sreča Sebino, SMC-jem, če zmaga Brglezova linija, SD se pa mora očistiti, očistil se je pa sam na bojanjenih flisih, tle v okolici. SNC s kom? Mi vemo, s kom ne bomo, seveda z SDS, s SDS zagotovo ne, sicer pa z tistimi strankami, ki so nam nekako blizu, programsko SD, lista Marjana Šarca. Desus? Jaz si iskreno želim levo-sredinske koalicije, v kateri bo lahko Desus uresničil svoja programska izhodišča in omogočil boljše življenje upokojencem. To ste že imeli čas zdaj v zadnjih številnih vladah Desusu, če smem pripomniti. Jaz mislim tudi, vi to dobro veste, gospod Okreša, da tudi nekaj je bilo narejenega, je pa res, da težko premikaš gore, če imaš v 90-članskem parlamentu 11 poslancev, če bi jih imeli neprimerno več, bi tudi naši rezultati bili neprimerno boljši. Še gospod Šterman, pa gospod Timon. Levo-sredinska vlada, programsko sorodne stranke, katere pa bodo. Ja, mi nikogar ne izključujemo, kar je že znano, ker dejansko naš volilni sistem nas sili k sodelovanju in tudi na cesti ljudje mi rečejo, želimo, da se pogovarjate in nikogar ne bomo izključili, more pa dejansko naša programska izhodišča morajo sprejeti oziroma moramo najti en konsens, da bomo tudi mi se strinjali, da dejansko ne zatajimo našega programa. Bi pa rad spomnil, tudi v SMC smo imeli zelo iskreno željo iti in smo se pogajali okrog 5 točk. Padlo je pa že pri prvi, želeli smo vzpostaviti konkurenco na področju zdravstvenih zavarovalnic, ukiniti monopol Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije in dejansko ni bilo možno. Hvala lepa vsem za obisk v studio, čim več uspeha na volitvah in gospodje kandidati ali politiki, dajte se pogovarjati dobrobit državljanov. Vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, seveda vi pa boste odločali kako in kaj. Pazite, koga volite. Zaradi sebe, ne zaradi drugih. Nasvidenje.